Starši vplivamo na količino otrokovih izkušenj, ki štejejo v smeri zdrave strukturiranosti in gradnje notranje varnosti, zadovoljstva in stabilnosti. Zavedni nove kvantne dobe starševstva, v katero vstopamo, se preko dneva povezujemo z otrokom v povsem drugačni dimenziji od poznane. Razlikujemo, da otroka na sebe ne navezujemo, ampak se z njim povezujemo na višjem nivoju avtentične vezi. V začetku otrokovega življenja lahko polnimo njegov implicitni spomin z bazo izkušenj, koherence in resonance. Tako v zavedanju aktiviramo izvorne gibe in koregulacijo. To omogoča, da se organizira brez odvečne in nepotrebne tenzije, ki v odnosni dinamiki nastajajo na dnevni bazi in se kopičijo v telesnem spominu. Uporabljamo judo rol in kotalimo otroka med vsakim preoblačenjem. Preko njega vodimo otroka tudi na trebušček. Tako se tenzije nakopičene v telesu preko dneva sproti uravnavajo. Kadar otroka samo nameščamo v položaje in stabiliziramo, se zaznave povezujejo v neskladja mišične funkcije. Posledično se tenzija živčnega sistema dviguje. Ko se zavemo, da zmoremo uravnavati silnice narave, razvojnega procesa, tudi vse več in bolje razumemo kinetiko in osebni otrokov prostor. Zato v zavedanju naprednega stika in dotika poskrbimo, da se tenzija sproti sprošča. V svojem domu tako ustvarjamo prostor globjega razvoja. Ko znamo dinamiko organike in kinetike uporabiti pri vsakodnevni odnosni dinamiki z otrokom, nam je lažje prestopiti tudi svoj prag ujetosti v lastne čustvene zanke. Lažje jih presežemo in tako nadgradimo tudi svoj razvoj. Brez zavednega napora o aktivno vzpostavljeni regulaciji trenutne situacije, posledična koregulacija ne dosega sprostitve otrokovih tenzij. Izvorni gibi so most med integracijo refleksov in funkcijo ravnopravšne voljnosti v mišici. Tako se sinhrono uravnava krčenje in raztezanje mišic, ki steče optimalno.
Nosek dol je vzvodna pot, ki omogoča skozi hrbtenico ključen gibalni transfer. Organizira se prostost v sklepih. Skozi reflekse otrok spontano giba do praga aktivacije izvornih gibov, zato je mišičje lahko voljno. Otroka obrnemo preko judo rola na bok s krožnim premikom, sočasno vodene roke na hrbtni strani glave in kolena na strani nosa k popku. Prepustimo, da se pokotali sam. Otroka vodimo v premike s prijemi čutnega in naprednega dotika medenice. Pozorni smo na linijo popka in nosa. Ključna je za dozorevanje vzravnave in koordinacije zdrave drže skozi hrbtenico, zato nosek dol. Na trebuhu se organizirajo ključne zagonske povezave od samega dihanja naprej. Zaznavanje, kako tla podpirajo telo, so bistven faktor uravnavanja tenzij živčnega sistema. Otrok je opremljen s koraki, kako naprej. Potrebujemo le uvid v razvojni prostor, da lahko zaupamo blueprintu in omogočimo, da razvoj steče s črpanjem večje kapacitete genomskega razvojnega potenciala. Izrednega pomena je, da dopustimo otroku njegov premik, ki ga generira življenjski izvor. Otrok zmore sam priti v optimalno uravnane položaje, če mu to le dopuščamo. Vse mu bo uspelo. Če mu usvajanja mejnikov ne prestrežemo s prehitro pomočjo in željo, da bi mu čim prej uspelo. Razvojno-funkcionalni prijemi pedokinetike koristijo organiko in kinetiko. Z otrokom se tudi povežete na globjem nivoju. Prijemi vam odpirajo prostor, da kultivirate svoje emocije in širite varen prostor ter odmik. Umirjeni in regulirani pristopimo k otroku. Preden ga premaknemo, ga vedno pogladimo od vrha do tal. S tem se pripravi na zaznavanje, kje je v prostoru. Sami pa se uravnavamo na njega in posledično na skupen premik. Hitro uravnavanje tenzij ustvarimo tudi s kotaljenjem z odejico. Večjega otroka tudi bolj dinamično in v gravitaciji. Z vaganjem med preoblačenjem tudi dosežemo sproščanje tenzij. Živčni sistem z prerazporejeno tenzijo aktivira uravnavanje mišic, zato lažje steče transfer gibanja skozi skelet. Steče tudi ključna povezava prsnice in sramne kosti. Dobro je, da ga v momentumu prenosa gibalne sile preko judo rola znova prekucnemo na trebušček in lahko po isti poti takoj nazaj.
Nameščanje in popravljanje v položaj ustvarja neskladno organiziranje mišičja, ki začne prevzemati nalogo skeleta. Kadar mišica namesto skeleta dela oporo, ne more izvršiti tekočega premikanja. Poskrbimo, da med rokovanjem z otrokom uporabljamo usklajene prijeme z zagoni in silnicami razvoja. Da sinhronizacija v zgodnjem otroštvu zares teče, je potrebna aktivnost desne prevladujoče polovice možganov. To pomeni, da otroku dopuščamo, da sam zaznava, kaj občuti. Tenzije se intenzivno uravnavajo skozi jezik, zato otrok tudi sesa. Sesanje je primarna potreba po zaznavanju, uravnavanju in integriranju. Ko se informacije o občutenem svetu oblikujejo v dovoljšni količini, presežejo same sebe in se povežejo v nov možganski krogotok. Več kot se povežejo in procesirajo v višje kroge, v bolj prepletene krogotoke se povezujejo. Posledično se opušča sesanje. Da se sočasno razvija leva polovica, potrebuje otrok čas, v katerem živčni sistem generira rešitev prehoda na višjo stopnjo. To pomeni, da na poti usvajanja, na primer sedenja, milijonkrat preizkusi različne poti, kako navzgor, in medtem milijonkrat tudi omahne proti tlom. Otrok potrebuje pogruntati sam. Ta proces je tudi osnovna naloga živčnega sistema. Manj kot pomagamo, učinkoviteje bo razvijal konstrukt aktivnega sedenja. Znal se bo ujeti in bo sočasno razvijal preplet z vsemi ostalimi mejniki in, kar je najpomembneje, razvil bo notranjo varnost in zadovoljstvo. To pa sta dva ključna procesa zdrave samopodobe. Razvojna organska pot deluje z načelom malo gor in veliko dol. Prenosi teže, vaganja, potiskanja in odrivanja v samem izvoru so vzvod za aktiviranje kapacitete potenciala razvoja. Otrok preko cucanja urgentno uravnava neskladne napetosti v mišicah. Sproži se zagon sinhronizacije v možganih. Zato brez strahu pustite skrb, da bo cucal do šole. Slabo razvita čeljust je intenzivno vezana na samo medenico in ne na sesanje. Kadar medenica ni uspela razviti vse svoje funkcije, otrok ne doseže dovolj potrebnih razvojnih izkušenj zaznavanja sprememb težišča. Zato cuca in joče vedno več. Vse tenzije intenzivno uravnava skozi sesanje vseh prstov. Med dnevnim rokovanjem je zato nujno prehajati med položaji skozi organske linije. To zagotavlja uravnavanje in usklajevanje, predvsem pa nudi konkretne izkušnje, da otrok zmore sam usvojiti mejnike. S pedokinetičnimi prijemi se učite, kako podpirati razvojno sinhronizacijo. Zato znate, kako ne prehiteti in posledično ne zavreti. Zares ni pomembno, kdaj otroku nekaj uspe, ampak kako sam pride do naslednjega mejnika.
Rokovanje z razvojnimi funkcionalnimi prijemi pedokinetike koristimo preko dneva, ko delamo povsem vsakodnevne obveznosti, tudi ko se igramo, zabavamo, preoblačimo, družimo in rešujemo razvojne izzive. Želiš pridobiti dodatna navodila, ki se nanašajo specifično na tvojega otroka in se prepričati, da tudi v praksi to znanje uporabljaš pravilno. Tudi tukaj ti priskočimo na pomoč. Preprosto posnami, kako tole vajo izvedeš s svojim otrokom. Posnetek pošlji nam, mi pa ti bomo pomagali z nasveti in popravki, ki bodo poskrbeli za zdrav razvoj tvojega malčka. Če si tega želiš, klikni na gumb spodaj in sledi navodilom na naslednji strani, da pridobiš personalizirano mnenje naših strokovnjakov.